Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni ponovno v naši družbi. Danes sem povabila Renija Žuniča, aktivista za pravice lezbik in gejev. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Najprej vprašanje, ki ga verjetno vedno slišite. Kdaj ste ugotovili torej, da ste gej? Jaz sem biseksualec, ker še mene vedno privlačijo ženske in moške. Ampak jaz sem to ugotovil že za čas, ko sem obiskoval vrtec. Da so me privlačili, isto mi je pri srcu toplo bilo, če je naprimer punca bila poleg mene ali pa fant. Dejansko sem jaz takrat že začel opažati, da sem kar drugačen od drugih vrstnikov. Kaj pa potem recimo v srednji šoli? Ja, takrat je pa bilo kar napeto, zato ker me je kar vedno bolj to privlačilo tudi k moškem, isto kot ženskam, ampak tistega časa, to je kar nekaj let nazaj, ni bilo tistega, mogoče tisti strah, da poveš javno ali pa da se izpostaviš temu, ker tega sem se pa najbolj bal, tako kot se vsi večinoma tega bojijo izpostavljanja, ne. Torej, takrat niste povedali, ne vem, svojim staršem? Ne, nihče, do par let nazaj nihče ni vedel. Dejansko nihče. Se pravi, potem ste bili v zvezi? Že, mojo bivša soproga. Celo poročili ste se? Ja, sem bil poročen, ima pa skupnega sina. Bilo je kar naporno po tistem, ko sem se jaz izpostavil. Tudi ono, njena vprašanja so prišla, če je ona kriva za to tudi, ne? Da sem jaz obrnil, da sem se obrnil k drugemu spolu. Torej, pred tem, preden ste se poročila, v bistvu ni vedela, da ste... Ne, nikoli. Nihče ni vedel. Niti od svojcev, niti od mojih najbližjih, ne prijateljev, ne nihče. In bili so kar šokirani, zato ker so rekli, da niti gibov nimaš, pa te levo, pa desno, ne. Se pravi, pred žensko, torej niste imeli dobenega partnera? Ne, niti enega partnera, pred mojo bivšo soprogo nisem imel. Tako da, v bistvu, to, ko ste že sami rekli, vprašanja sem jaz kriva. Ste v bistvu med zvezo ugotovili, da ni to mogoče, ker vas je nekdo drug privlačil? Ne, ni, v bistvu, ni bilo to, ampak mi dva enostavno po teh 12 letih skupnega življenja, kaj sva ga imela, se je zadnje dve leti kar trlo. Razhajati sva se začela, ko sem prišla v službo, nisva se prav niti več pogovarjala, ne nič. Edino, kaj je še nama skupno bilo, je najin sin bil. Potem pa sem jaz dal, ko sem prenehal, zna, ko sva se ločila, sem jaz dal možnost tej stvari, kot je naprimer tudi privlačnost do moških, da pa jaz zdaj to sprobam, ker prej pa nikoli tega nisem sprobal, ne. In tako je se začelo to vse skupaj. Torej, takrat ste potem imeli prvega partnerja? Ja, prvega partnerja. Pa je bilo kar zanimivo, pa... Ja, za mene je bilo kar čudno, ne. Niti takrat jaz še javno nisem izpostavil te stvari, da sem jaz z moškim skup, da sem biseksualec. To se komaj sem jaz javno izpostavil, ko sva z Nejcem prišla skup. Takrat so mi dva javno to dala ven. Ampak verjetno ste staršem, prijateljem povedali že prej. Ja, starši so ugotovili, ko sem rekel, da bom prijatelja domov pripeljal, ne. Pa to je tudi bilo enega večera, ampak to je najhujša stvar, se meni zdi bila v mojem življenju, ko sem moji mami mogel to povedati. In tem se moja mama po domačo povedala tako razjokala, je rekla, Rene, kaj mi prej tega nisi povedal? Je rekla, da bi ti vse ob strani lahko stali. Je rekla, to je tako breme moglo biti, je rekla, in takrat se meni kompletna skala s hrbta dole spadla. Ravno to, verjetno vas je bilo ravno strah, kako bo to mama sprejela? Ja, zato, ker od drugih poznam, ogromno prijateljev je glih ne živi zaradi tega doma, skrivajo se, preselili so se v tujino, v Ljubljano, ker vseeno je Prekmurje malo. Pa večinoma se v Prekmurju tudi vsi poznamo in kar nekaj primerov je, da ne živijo doma, glih zaradi tega. Kako so pa to recimo prijatelji, družba? Ste zaradi tega recimo, ne vem, zgubili prijatelje? Zgubil sem kar nekaj prijateljev, najhuje mi je pa bilo, ko sem najboljšega prijatelja zgubil, s katerim sva se poznala 18 let. Dejansko so hrbet so mi obrnili, oni s tem ne morejo živeti in to je bilo to. Sem pa ogromno, po drugi strani, to je pa zopet tisto, ko jaz sem še vedno danes tudi mnenja, pa vsake negativne stvari je nekaj pozitivnega, sem pa ogromno novih ljudi spoznal in sem hvaležen za to, ker so res prijatelji, kot se šika. Zdaj, verjetno težko je bilo povedati mami, ampak kaj pa sin? Tudi sin je bil tukaj, tudi njemu ste nekako mogli pojasniti, kaj se dogaja. Kako ste pristopili do njega? Pravzaprav, on v prvi zvezi z fantom, ko sem bil, je on mislil, da je to samo prijatelj. Dejansko, jaz sem malo hotel še počakati glede tega in dejansko ni opazil. Opazil pa je pri Nejcu. Pa moram povedati tako, da ko smo šli z morja,
je on, ker je že imel seveda Facebook svoj, je nekaj klikal, pa iskal, pa levo, pa desno in potem je on ugotovil, da je bil članek v tem. In je on rekel, ti si z Nejcom. Se je rekel, ja, zakaj? Je rekel, pa ati, pa on je zvezde, pa on je napisal knjigo, ne. In on me, tiste njegove besede, ati, jaz sem zdaj zopet srečen, zato ker vem, da si ti srečen, da te ima nešče rad. In to so take besede, kot slišiš od svojega otroka, da človeka zmrazi in se lahko... Tu vidim, da nisem delal napak pri vzgoji otroka. Da mora sprejemati ljudi, kakršnikoli so. Torej, tudi otrok je veliko bolje sprejel, kot ste pričakovali, ampak zagotovo se je pojavilo tisto vprašanje, kako bo v šoli sprejeli, konc koncev hodil je v šolo, kako bodo njegovi sovrstniki sprejeli, da ima torej dva očeta, če lahko temu tako rečem. Ja, mene je tudi tega vprašanja, on mi ga pravzaprav nikoli ni postavil. Jaz sem sam sebi to postavljal, to vprašanje, ko je že prvi članek pač prišel v javnost. Me je kar bilo strah, ker vseeno, če si dober starš, te skrbi za svojega otroka, ne. Ampak moram povedati, da moj sin ima to izgleda srečo, da to šolo kaj obiskuje, pa tudi okolica cela, so to sprejeli čist normalno, moram povedati. In on je za njih, ne vem, oni so njemu rekli, on prije domov v šole pa reče, a ti, zopet sem rekli, da si ti zvezda, pa jaz sem zvezda, ker sem bil v časopisu, pa tako. Je kar zanimivo, ja. Torej, to verjetno res lepo počutim, da... Ja, je, je. Drugače bi bilo, če bi ga zbadali ali pa kaj takega, pa ni, niti najmanjšega zbadanja ni z njegove strani, naprimer. Zdaj, dosti kaj se pojavi vprašanje, ali je nekdo mogoče poročen žensko, zato ker bi rad prikril svojo spolno usmerjenost. Ste se tudi vi srečali s tem vprašanjem, če ste se poročili, zato da bi pač prikrili to? Jaz se nisem z mojo bivšo ženo za to poročil, jaz sem se poročil z mojo bivšo ženo, ker sem jo ljubil. Ampak nažalost je po 12 letih to se razšlo in je pa kar na tej sceni kar nekaj moških, ki dejansko prikrivajo in živijo v tem svetu kao happy family. Pa temu ni tak, ker obstajajo te strani za moške, so, kje se srečujejo, pa na zmenke vabijo in vedno reče, ja, ampak to mora med nami ostati, zato ker jaz imam otroke in ženo. Pa takrat, ko jaz nisem bil v zvezi, sem seveda na tej strani tudi bil, ampak jaz za take avanture nisem in zato sem jaz tudi te strani vse zapustil, ker meni ni do tega, da bom jaz zdaj nekoga, na koncu, da bom jaz kriv, da je on se ločil ali pa kaj podobnega, ker meni ni do tega. Zdaj, omenili ste torej, da velikokrat se kdo skrije za torej popolnim življenjem. Kakšna je pa sploh gejska scena v Sloveniji? Je mogoče tega veliko več, kot mi mislimo, da je? Ja, je kar tega nekaj več in je kar pikrih stvari, ampak še dan danes tudi jaz ne razumem. Dobro ve vsi, da imam partnerja, Nejca. In meni in njemu še vedno hodijo SMS-i na Messengeru in take, da če se ne bi dobili, pa če ne bi sprobali v trojčke, pa ne vem kaj vse ne. Jaz ne razumem določenih ljudi, kaj jim ni jasno. In zaradi tega, zaradi takih ljudi, naprimer, tudi vsi mislijo, da vsi se poskakujemo kot zajčki okoli ali kaj. Meni tega ni mi jasno enostavno, ne. Vse nas mečejo v isti koš seveda tudi zaradi tega, ne. Zdaj, ravno danes ste v moji družbi, zato ker je v bistvu biti gej tam danes še vedno velik tabu. Pa v teh letih se vam zdi, da se mogoče kaj spremenilo, da ljudje bolj odkrito govorimo o tem? Ja, v zadnjih dveh letih se meni zdi, ka se kar malo naprej to vse skup premaknilo in zaradi tega se jaz tudi borim za te pravice, če lahko tako povem, da predstavi v Znejcom in mojim sinom, da smo čist normalni ljudje. Mi tudi doma ne hodiva tako v srajčkah pa tak dalje, pa ne hodiva v fancy šmensi gostilne, naprimer, ne. Tudi delava zunaj na vrtu, kosiva, čist normalno živimo. Tudi peglat moreva poprati pa tak dalje, ne. Nismo mi, da ne bi nič vedeli. Ne vem, ljudje imajo drugačne predstave, vsi imajo svoje predsotke, naprimer, mene so že označili kot pedofila, samo zato, ker smo mi vprašanje postavili, če so meni všeč dečki mali. Pa poslušam, pa rečem, prosim, sem rekel se, pa jaz nisem nagnjen k fantkom malim, ne, zato, ker imam pač moška rad. Ne razumejo, vse mešajo, kompletno mešajo, eni ali niso toliko razviti, nerazgledani ali kaj, meni ni jasno včasih res. Zdaj, rekli se, v zadnjih dveh letih se je marsikaj spremenilo, ampak pred dvema letoma nekje, koliko mi je znano, se je tudi vam nekaj hudega zgodilo. Ja, pred dvema letoma, zdaj bo dve leti bo, ja, oktobra, ko se je zgodil napad na mene v Murski Soboti, pa še dan danes se nič ni rešilo. Dejansko se
za moje pojme hoče se zopet pomesti vse pod predpražen, tako kot se je marsikdaj pometlo. Ne? Ja. Ampak zdaj, če se konkretno vrnemo ja. Tisti trenutek, kaj se je takrat dogajalo? Dejansko sem jaz bil v klubu, v gradu v Murski Soboti. In bila so 80-ta, 90-ta glasba, torej moja generacija glasbe in sem jaz šel tja na koncert. Čist normalno vse je bilo, ker sem v tem klubu jaz relativno domači bil, ker sem zahajal konkretno tja. In ko sem pa šel na cigaret ven, si je prišel udarec v zatilje. Od tistega časa se jaz dejansko nič ne spomnim. Edino, kaj se zadnje še spomnim, homofobni ne, govorice, ko so se začeli širiti, mislim, preklinjali so me po domače povedano, ne. In ja, naslednjo, kaj se spomnim, da sem se zbudil v bolnici. Tako da potem so sledili dolgi meseci. Kaj se je dogajalo ves ta čas, ko ste bili v bolnišnici? Ni mi bilo lahko, po pravici pojeno, ni mi bilo lahko. Jaz sem imel zlom reber, raztrganino ledvice, tem se mi je še aorta zamašila, da sem dobil bypass vstavljeni. Vprašanja so se postavili in seveda, in potem so starši zopet začeli moji, ne, ker jih so tako ali tako skrbi, kaj pa če se bo zopet zgodilo, zakaj se izpostavljaš? Tem pa zdaj ti to obrazloži, zakaj se izpostavljaš? Izpostavljam se zaradi tega, ker hočem prinesti ljudem nekaj, da se spremeni, da nas sprejmejo, da spregledajo, da mi ne grizemo, pa nič, da smo čisto normalni ljudje, ne. Je pa kar. Obiske zdravnikov, še dan danes jih obiskujem. Z psihiatra smo ga začeli obiskovati, zato ker so me po noči, so me take nočne more tlačile, da sploh spal nisem. Ja, pa sestra živi prek tega kluba v hiši, pa vsakeč, ko grem k sestri, je kar težko iti tja, zaradi tega, ker dejansko je pogled tja proti parku, ne, kje se je mene to zgodilo. Pa torej so takrat storilce odkrili ali? Ne. Storilci nikoli niso bili najdeni. Na policijski postaji so mi samo povedali, da imam srečo, da sem v javnosti že predtem bil, ker drugače se sploh ne bi premaknil, ampak bi se pospravilo. In kakšno je bistvo stanje danes? Je stoji? Hude telesne poškodbe po neznanem storilcu se še dalje vodi. In do danes, dan danes ni reakcije od njih. Če mi ne bi zvali okoli, pa se drugi ne bi vpletali, kot mediji na primer, ne bi nič prišlo. Dejansko ne bi nič bilo. Še dan danes se ne ve, kdo je bil, pa zakaj se je zgodilo. Edino to, da so po tistem razsvetili kompleten park, ne. To so edino napravili po mojem napadu. Pa imate vi mogoče koga na sumu? So se pojavili kakšne govorice, kdo bi lahko to bil? Dejansko jaz na sumu nimam nikoga, ker meni nišče. Jaz do tistega trenutka nisem vedel, da imam jaz sovražnika. Vedel sem, da se ne strinjajo vsi z mojimi odločitvami, kaj jih imam. Ampak jaz nisem imel dejansko sovražnikov nikoli. Vsi me malo radi, ker sem odprti človek, rad govorim, rad žuram, še dan danes. In jaz sem čisto preprosta oseba. In dejansko sovražnikov nisem imel do tistega trenutka, vsaj jaz sem mislil tako. Pa sicer danes mogoče še vedno dobivate kakšne grožnje, s čim se srečujete vse? Grožnje prihajajo samo zdaj že en čas, nič ni bilo, ko sem najavil tudi, da bom biografijo pisal. Že na drugi dan so začeli SMS-i hori, da jih ne smemo menjati, pa levo pa desno. Torej bivši partner. Ja, se bojijo, torej vse, kaj so oni takrat po končanih zvezah govorili o meni, glih tega se bojijo, da bom jaz razkril, kaj je v resnici. Ne? Je pa tudi res, da sta oba dva prikrita geja. Tega se bojijo, ne. Če pa oni familije njihove vejo, ne ve pa družba okoli njih. Kar je tega ogromno, ne. Za veliko krat ne upamo odprto govoriti o tem, ampak vseeno, ko pa vam nekdo pride blizu, kaj so tista najpogostejša vprašanja, s katerimi se srečujete? Kdo je moški, kdo je ženska? To je prvo vprašanje, kaj ga vejo postaviti. Te pa vprašam, kak je to mišljeno. Ja pa pri intimnem odnosu, ne, sem rekel, ja to je pa vse odvisno od človeka. Obstajajo pasivci pa aktivci. Normalno, to sem že tudi povedal, javno povem, kak je. Pa kdo kaj dela doma, pa če si ti ženska doma, ali je nejc ženska doma, ali kdo kaj dela, sem rekel, ne, mi da si dejansko dela, si razdeliva. Če jaz ne morem, bo on nadaljeval, naprimer, ne. Tako isto pri peglanju, pranju, čiščenju, tak je. Ampak to so tista ta glavna vprašanja, kaj jih postavijo, kdo je ženska, pa kdo je moški v zvezi. Kaj pa sicer ovira, na katera mogoče naletite v življenju? Ste mogoče imeli, ne vem, kdaj v službi težave zaradi tega, ali pa ne vem,
da ste bili kje, pa pač so izvedeli, da ste gej. Katere so torej ovire, na katere v življenju še vedno naletite? Ovire? Nesprejemanje, čeprav se s človekom pogovarjaš, pa on eno govori, a na mimiki obraza pa vidiš dejansko, da si nezaželjen, naprimer. Drugače pa v službi moram priznati, da imam sodelavce, ena A, top ljudje, isto vodstvo, oni točno vejo, kdo sem, kaj sem, pa nikoli nisem imel problemov glede tega. Sem malo bolj nekako odprti izgleda. Pa zakaj torej mislite, da je toliko prikritih gejev? V čem je problem? Se bojijo tega nesprejemanja doma, mogoče napadov? Poznate tudi, ne vem, da se bi kdo zaradi tega odselil v drugo državo, kjer je bolj sprejeto? Ste mogoče sami razmišljali o tem? Jaz o selitvi nikoli nisem razmišljal. Glih s tem razlogom, ker če se bom jaz odselil iz Slovenije, ne bom nič k temu pripomogel pri tem aktivizmu za pravice. Dejansko bom zopet odšel. Poznam par ljudi, kjeri so se odselili ven z države glizer z tega razloga, ker so se bali za vrnitev in so enostavno odšli, pa so se z mano pogovarjali, pa sem rekel, in kaj si k temu pripomogal? Nič. Dejansko nič nisi pripomogal. Kak boš ti predstavil zdaj? Dejansko bežijo pred problemi. Nič k temu ne. Vejo jamrat, pa jamrat, pa jamrat, a ne pripomorejo pa nič. Dejansko se treba boriti za te pravice. Brez borbe ne priješ nekamor v življenju. Jaz, naprimer, nisem razmišljal, a ja. Je pa jih kar se odselilo v tujino, pa v Ljubljano, ker Ljubljana je po eni strani dokaj bolj odprta temu vsemu. Kaj sem sam na Ljubljani takrat opazil, dejansko nišče te ne bo grdo gledal. Ja, so pogledi, ampak nišče ne bo ti prišlo do tebe, pa te bo, ne vem, tam napadal ali nekaj takega. Vsaj jaz nisem imel tega občutka. Kaj, naprimer, mene je bilo strah, naprimer, tem že zdaj na koncu v Pomurju, glih zaradi tega, ker kaj se je meni zgodilo, ne, me je vseeno bilo malo strah. Samo pa ta strah sem jaz trenutno tudi prebrodil, stojim za svojimi načeli in po tem napadu sem jaz dosti bolj pozitivno osebnost postavil tudi. Dosti bolj pozitivno razmišljam, sprejemam, ker vsakega človeka treba sprejemati kak živo bitje, ali kako naj povem to po domače. Vsak mora živeti svojo pravljico, ker če ne boš živel svoje pravljice, ne boš zadovoljen. In če sam sebe nimaš rad, te tudi drugi ne morejo imeti radi. In s tem prikrivanjem ti sebe nimaš rad, če prikrivaš, kdo si pa kaj si, ne. Zapravo, da sva že govorila o eni stvari, peder, gej. So kakšne besede, ki vas zabolijo ali jih odprto sprejemate? Jaz te besede vse sprejemam, ampak je odvisno, s kakim tonom bo nekče pristopil do mene, pa kako se bo obnašal, ko bom to besedo povedal. Meni je dejansko vseeno, kaj bodo mi rekli, ampak če bo mene nekče začel napadati, bom jaz tudi temu primerno reagiral. Ne bom agresivno reagiral, zato ker pa imamo zakone tudi v Sloveniji, ampak ljudje še dan danes tega ne vejo. Vsaka žaljivka te lahko stane. Torej, če bo mene nekče žalil, jaz bom enostavno ne bom ga napadel ali kajkoli, ampak bom odšel na policijo pa ga bom enostavno prijavil, ker to je žalitev in žalitev je kaznivo dejanje. Ampak se tega ogromno ljudi niti ne zaveda, da. Pa ste se že kdaj poslužili tega? Ne, nisem. Zato, ker sem vseeno mišljenja, jaz sem te o sebi probal povedati na lepi način, da se to ne dela. Ampak ko vidiš, da ni rešitve, da grejo kot konji naprej, je boljše, da se človek umakne, ali se bo spremenil, ali se ne bo spremenil, je njegova odločitev. Zdaj s partnerom ste se odločila na Facebooku ustvariti eno skupino oziroma stran. Kjer vas lahko ljudje torej spremljajo, kako je vaše vsakdanje življenje? Ja, drži. Stran se imenuje Rainbow Kings. Poslužili smo se pa glih z tega, da bi prikazali ljudem, da smo mi tudi ljudje, ne pa, ne vem, bav, bav. In odzivi so kar dobri, moram povedati. Zadnje čase, na žalost, zaradi službenih razlogov, niti en, niti drugi prav nima pa časa. Kaj sva se zadnjiških pogovarjala, da moramo ponovno se bolj aktivirati, ampak zaradi COVID-a, kaj ga imamo, sem jaz večinoma tudi odsoten. Ja, ampak je bila stranje kar bila sprejeta. Zdaj lani ste postali LGBT osebnost leta.
Kaj vam je to pomenilo? To me je pa, meni se zdi, to je bila tista potrditev, pika na i, ko veš, da so ti hvaležni, ta skupnost, drugače me ne bi izbrali za LGBTQ osebnost leta, ko se ti zahvalijo za tem priznanjem, da se boriš za te pravice pa za te ljudi. Ne. To res je kar, mi je kar zelo dosti pomenilo. Torej, kaj bi po vašem mnenju bilo potrebno, da bi mogoče ljudje še bolj sprejemali to istospolno usmerjenost? Jaz mislim, da bi se kot prvo mogli vsak posameznik, kateri je prikrit, razrešiti sam za sabo najprej, da bi odkrito povedal, kdo je, da bi opazili, da aha, to pa je moj svojec, pa je tudi usmerjen in tako, ne? Ker najhuje je to, da glih ti prikriti povzročajo največje zgage. Ker ta bo vedno govoril proti gejom, proti lesbikam, proti vsemu. To pa so izkušnje, katere poznam. Dejansko bi mogli sami spoznati osebo, ker je istospolno usmerjena, pa se vsest, mogoče 2 ure, 3 ure, da vidijo po razgovoru. Ker vsi mislijo, da ne vem, da v petka hodimo okoli ali kaj, koli jaz ne vem, jaz ne, sploh si ne morem predstavljati. Ker jaz z lastnih izkušenj zdaj povem, da ko so ljudje v okolici moji izvedli, najprej so bili šokirani, potem so pa rekli, se pa to je Rene, to ni nihče drugi. Ne vem, in še bolj so odprti postali, pa vsakič, ko grem, ne vem, nakupovati, se nihče stavi, kaj me prej niso nagovorili, zdaj me pa nagovorijo, kak sem, pa kak poteka ta postopek glede mojega napada. Pa kamkoli pridem, me ljudje kar sprejemajo. Zdaj, če se mogoče še dotaknemo parade ponosa, tudi v Sloveniji je bila, kakšen je vaš pogled na to? Je to prava smer? To je ena borba za te pravice. Jaz moram priznati, jaz se ne udeležujem teh parad, ker je še vedno preveč sovraštva med heteroseksualci, če tako povem, ne. Pa fejs grdo proti temu govorijo, pa... Kot drugo pa niti časovno mi ne gre skozi. Že zdaj par let dejansko sem fejs odsoten, sem večinoma v tujini. Ja, ampak oni bi tudi radi pokazali, ne, tu smo, sprejmite nas. Ne vem, je pa bilo, naprimer, leto se me kar presenetilo, ko so se FIFA, pa vsi so se vključili, pa... Mi je bilo kar to všeč in je, saj ta parada ponosa bi mogla biti, ampak mogoče malo na drugačen način, jaz se tak ne bi izvedel. Ravno zato, ker dosti krat vidimo potem v medijih, pa vidimo samo petke, pa mogoče našemljenost, če lahko temu tako rečem, je lahko to mogoče napačen signal? Ja, dejansko ja in jaz, na primer, tega ne bi naredil. Glih to je to in to se tisti, mogoče tisti, ne vem, jaz pa sem v srajčki zdaj, ne, pa v strganih hlačah tu na kolenih. Ampak jaz, ne vem, jaz glih razgaljeni na paradu ne bi šel. Mene, na primer, to tudi zmoti. Ampak to je zopet isto, ti ljudje tak živijo. Ampak njih tudi treba sprejemati. In ti ljudje imajo še, po mojem, večjo borbo za te stvari, ne. Mene bodo lažje sprejeli, ker sem normalno oblečen, to se bo zdaj čudno čulo. Jaz se oblačem tako, kot sem se vedno oblačil. Oni pa tega ne mrejo. Oni pa dejansko to življenje živijo v privat življenju in tem mogoče enkrat letno na paradi ponosa, ne. Jaz jih sprejemam, ker sem spoznal tudi na podelitvi, to so prekrasni ljudje, so res so prekrasni ljudje. Čist normalno se z njimi da pogovarjati, isto kot z mano, ampak oni take po ulici ne morejo hoditi, ne, ker se še vedno to, da bo zdaj nihče šel pri nas po ulici, meni se zdi, da ne vem, kako daleč bo prišel. To je tisto sovraštvo, ne, in zato oni izražajo še bolj to. In zdaj jim dam prav, naj delajo to, naj živijo. Vsak bi mogel živeti tak, kak hoče, ne. In ravno to s tem sporočilom sva prišla koncu oddaje. Jaz bi se vam na tem mestu zahvalila, da ste si vzeli čas danes, bili moj gost in delili torej svojo življenjsko zgodbo z menoj. Hvala za povabilo. Hvala tudi vam, dragi gledalci. Vidimo se ponovno prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na BKTV.